Vreau să coletopras nu e motive ti mai. Le tot gatudi inai ti povemo zakai. Saglak bakvali sak se la koto disbuni. Glavno da to radiško je 9. juni. Valitve, op, trej pride, op. Edin, če pridemo si, povemo kako se živi. In glede velikosti, če imamo za dosti, in če bi se bolje imel, če bi raje neštromal na premog, pozimi se grel. Če dovolj je subvencija, ali bi si drugačne žele. Valitve, op, daj pride, op. Računamo na vse nas, pomemben vsak naš je glas. Varnost, migracije, javne formacije, prioritete, vrednot. Zelene številke in tudi zeleni prehod. Teme, ki se nas dotikajo vedno posod. Valitve, op, daj pride, op. Samo tako se prever, če gremo v pravo smer. Ko ne paše ti življenje, ko bi rad izrazil mnenje. In glede Evropske unije bi se šel demokracije. Če ti danes kaj ne paše in za interese naše, ne pomagajo molitve, pojdi raje na volitve. Volte, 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 volte zdaj. In za to, kako živimo, in za to, kako naprej. Volitve niso za okras, tam še je čisto vsaki glas. Da se ne boš pol razborjal, da nič niso vprašal nas. Kakšno hrano rad bi jedel, koliko o njej bi vedel. Kak se gledamo sosedi in zvokovi in medvedi. In po kakšni bi postavki mogli zgledat naši davki. Zato na volitve gre se za vse naše interese. Volte, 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 volte vsi. Od tega, kako izvolite, bomo tako živeli vsi. Volitve niso za okras, da šte je čisto vsaki glas. Da se ne boš pol razburjal, da nič niso vprašal nas.